Spoštovani gospe in gospodje, pričenjamo s slovesnostjo Ponosni na Vrhpolje 2016.
pozdravljeni vsi, ki ste se danes tukaj zbrali na slovesnosti v poklon osamosvojitvi Slovenije. 25 let nazaj so mladi možje in žene prav tu napisali košček slovenske zgodovine. Sedaj bi rada najprej povabila Aleša Hojsa, predsednika Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, da otvori to slovesnost, potem pa je čas za mlade. Pravijo, da z mladostjo pride pogum, ki, če je prav negovan, nikoli ne odide. Mladi in prav gotovo pogumni učenci osnovne šole Draga Bajca iz Vrhpolja nas bodo potem s svojim nastopom popeljali v začetek današnjega dogodka. Najprej nam bodo igrivi osnovnošolci zapeli pesmi Moj dom in Mačka in ribica. Slišali bomo tudi misli o domovini učencev 4. in 5. razreda. Drugošolci pa nam bodo predstavili pesem Vrhpolke Natalije Krašna Domovina. Pevskemu zboru dirigira Sara Furlan, s klavirjem pa jih spremlja Tajda Praček. Spoštovani Vrhpolci, Vrhpolke, spoštovani Vipavci, Vipavke, spoštovani Slovenci in Slovenke, predvsem pa spoštovani vojni veterani, veterani vojne za Slovenijo. Jaz bi danes v imenu Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve želel povedati samo dve besedi, dva stavka. Najprej se sem tistim, ki ste takrat dan prej, torej v tem času pred 25 leti, smo v Ljubljani slavili, tukaj pa ste goloroki, brez orožja, se že zoprstavili Jugoslovanski ljudski armadi. Torej vsem tem bi se rad zahvalil. Vaš del upora proti agresiji je pravzaprav edinstven. Brez orožja, brez tega, da bi imeli kakršnokoli fizično moč, ste Jugoslovanski ljudski armadi pokazali, da se ne bomo dali. In to smo kasneje v 10 dneh tudi uspeli. Danes smo v Združenju želeli, da bi na tej prireditvi nastopila dva ključna ministra tistega časa, ključna za obrambo naše države, gospod Igor Bavčar in gospod Janez Janša. Nažalost me je pred kakšno uro gospod Janez Janša poklical in povedal, da vsled težav, ki so nemalo kakrat velike na slovenskih avtocestah, je tudi on obstal v koloni in že na neki drugi prireditvi, ki je tam gori na Štajerskem, precej zamuja. Zato vsem skupaj pošilja iskrene pozdrave in se tudi on zahvaljuje za vaš pogum. Torej, naj bo današnja prireditev spomin na tiste čase in naj bo današnja prireditev nekako pogum za to, da naslednjih 25 let dosežemo tisto, kar še nismo. Bolj pravično, bolj demokratično, bolj pošteno Republiko Slovenijo. Živela Slovenija. Yeah.
Domovina je kraj, kjer sem rojena. Domovina je kraj, kjer živim in sem. Domovina je kraj, kjer smo Slovenci srečni, da živimo tu, kjer je naš dom. Domovina je naš dom in vir prijateljstva. Ko zaslišiš žvrgolenje ptic in zagledam toplo sonce, že vem, kje sem. Sem moj domovini prelepi Sloveniji. Poj mi, ptičica, da moj dom bo vedno kraj, kjer sem srečna, da živim. Slovenija je moja domovina. Po domovini smo rojeni, tukaj smo doma. Tu je najlepše živeti. Srečen sem, da imamo svoj jezik in da imamo lepo naravo. To so gore, reke in morje. Zdaj, ko vojne so po svetu, ni več mira na planetu. Domovina, varuj nas, saj le ti si dom za nas. Gore in morje, to najlepši košček je zemlje. Domovina naš ljubi je kraj, v prijateljstvu je pravi raj. Zato, da je naša država lahko pred 25 leti postala samostojna, je bilo potrebnega veliko žrtvovanja, skupnosti in povezanosti. Slovenski narod si je samostojne države želel tisočletja. Od tigra do vseh srčnih ljudi, ki so zato, da bi pregnali okupatorja, sami poprijeli za orožje v mestnem obdobju. To je bila dolga pot, ki je postala uspešna šele leta 1991. Vrhpolje je na tej poti predstavljalo mejnik. Vaščani so stopili skupaj in z golimi rokami ter dostojanstvenostjo dokazali, da se je za enotnost in neodvisnost vredno boriti. In ravno zato smo danes tukaj, da se spomnimo časa, ko je vseh še vrelo upanje, ko boljša prihodnost ni bila iluzija in ko je bil ponos globoko zakoreninjen v vsakem Slovencu. Danes se spominjamo pomembnega dogodka, brez katerega samostojne Slovenije ne bi bilo. S tem v mislih bi sedaj rada posebej pozdravila veterane vojne za Slovenijo in njihove prapore, vse naše srčne gasilce iz Vrhpolja, Vipave in Sela, Društvo veteranov policije Vipavske doline ter OZVVS veteran Nova Gorica, OZVVS Brda in OZVVS Dornberg,
pomočnika poveljnika in kapetana fregate Bogomirja Tomažiča in vse predstavnike Slovenske vojske, posebej tudi predstavnike vojašnice Vipava, vojaškega kurata Milana Pregla, Aleša Hojsa, predsednika Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve ter člana predsedstva Ivana Bavčarja, Evgena Bavčarja, državljana Evrope, evropskega poslanca Lojzeta Peterleta, evropsko poslanko Patricijo Šulin, poslanca Nove Slovenije Jerneja Vrtovca ter poslanko SDS-a Evo Irgl, župana občine Vipava Ivana Princesa, podžupana Joškota Antlovica ter vse svetnike Vipavske občine, brigadnega generala Antona Krkoviča, vse zamejske Slovence, ki so se nam danes tukaj pridružili, še posebej pa predsednika konference Svetovnega slovenskega kongresa za Italijo Marjana Trpina ter senatorja v italijanskem parlamentu Damjana Trpina. Predvsem pa ste globoko pozdravljeni vsi domoljubi, ki ste prispevali za samostojno Slovenijo. Hvala, ker ste danes del naše slovesnosti. Četudi je Slovenija stara že 25 let, lahko vseeno rečemo, da je mlada. Mlajša, na primer, od vsem dobro znane skladbe Mlade oči. Svojo verzijo te nam bodo sedaj postregle dame iz kvarteta Kresnice, ki prihajajo iz Sokana in jim je prepevanje popevk v posebno veselje. Prijetno poslušanje. Mlade oči, mlade oči,
Janko Rovan je predsednik krajevne skupnosti Vrhpolje od leta 2014. Vzpone in padce, ki so bili potrebni, da se je lahko Slovenija in z njo tudi naša mala vasica odcepila od Jugoslavije in uresničila željo po osamosvojitvi, pozna in se jih globoko zaveda. Sedaj ga vabim, da še sam z vami deli par besed. Dobrodošli v naši krajevni skupnosti. Med nami najprej lepo pozdravljam oba osrednje govornika na današnji slovesnosti, gospoda Lojzeta Peterleta in gospoda Igorja Bavčarja. Lepo pozdravljeni tudi vsi visoki gostje, državne in lokalne politike, vojni veterani za Slovenijo in vsi ostali prisotni udeleženci družbenega, kulturnega in verskega življenja. Spoštovani, stojimo na kraju, kjer so v preteklosti potekali zelo pomembni dogodki in se odvijali različne človeške usode. Leta 394 je na tem mestu in v okolici potekala pomembna antična bitka med cesarjem Teodozijem in proti cesarjem Evgenijem. Leta 1943 so na teh kostanjih ob cerkvi Nemci obesili 10 mladih partizanov, rodoljubov, ki so kot celoten slovenski narod hrepeneli po svobodi. 26. junija 1991 pa se je tukaj zgodil spontan ljudski odpor, ki ga danes poznamo kot dan prej. Ta upor in bes sta privrela iz ljudi, ki so v sebi nosili ponos na svojo domovino, svobodo in varnost. Pri čemer sta jih vodila srce in ljubezen. Vsi naši, v naši krajevni skupnosti smo hvaležni našim prednikom, ki so se vedno borili za svobodo, slovenstvo in demokracijo. Ponosni smo na osamosvojitev naše domovine in na dogodke, ki so se odvijali na tem mestu tistega 26. junija. To se je skozi brnenje grozečih tankov prepletalo veselje ob proslavi rojstva države Slovenije. Zrelo, modro in pogumno smo pred 25 leti kot narod, kot Slovenci, kot krajani, državljani, ta zgodovinski dogodek sanje mnogih narodov. Bil je čas velikega upanja v boljše in pravičnejše življenje, ki naj se ponovi, ki naj se ponovno utrdi med nami. Naj bodo tako, kot pred 25 leti, tudi danes odločitve vseh naših politikov in drugih odgovornih oblastnikov vseh treh vej oblasti zrele, modre in pogumne. In naj bo vedno prisoten duh odgovornosti do vseh državljanov, ki svojo državo ljubimo. V imenu krajevne skupnosti se zahvaljujem vsem domačim društvom, učencem podružnične šole Vrhpolje in cerkvenemu pevskemu zboru za sodelovanje v kulturnem programu. Domačemu župniku pa hvala za današnjo darovano mašo za domovino. Želim vam še naprej prijetno počutje med nami v naši krajevni skupnosti, ter ostajamo ponosni na dan prej. Glasba igra v naši dolini pomembno vlogo. In kako je ne bi? Saj imamo izjemne in nadarjene glasbenike, ki prav na vsakem koraku poskrbijo za različne melodije, s katerimi zasanjajo naše misli in nas popeljejo v druge dimenzije. Cerkveni pevski zbor Župnije Vrhpolje je dejaven že mnoga leta. Nenehno raste in se razvija, vedno pa ohranja pridih prijateljstva in povezanosti. Sedaj nam bo zapel skladbo Slovenska dežela, ki svojim besedilom popolno zajame občutje, ki ga do naše države čutimo prav vsi. Slovenski deželi namreč resnično enake res ne poznamo. Za njimi pa nam bodo na obrazu zopet narisali na smeh učenci osnovne šole Draga Bajca iz Vrhpolja. Pevski zbor bo zapel dve skladbici, Vesela pesmica in Šalivka papjev. Malčki iz prvega razreda bodo nastopili z recitacijo Tronkarjeve Stare fige, že veliki učenci tretjega razreda pa s Kuntnerjevo Domovino. Pevski zbor vodi Sara Furlan, na klavirju jih spremlja Tajda Praček, učence pa so pripravile učiteljica Mojca Šček, Marica Kobal, Polona Fajdiga in Sara Furlan.
Thank you.
vsem, pa vsem, pa vsem. Kaj te briga, stara figa, v tisti hiši, tam so miši. Kjer so mačke, tam so tačke. Kjer je pamet, tam je žamec. Kjer so pota, tam je zmota. Kjer so rože, je balkon. Kjer je mama, tam je dom. Spoštovani gospod župnik, dragi soborci, dragi veterani, dragi domoljubi iz Vipavske doline, z Goriškega, od kodrkoli, dragi praznovalci, drage pevke, dragi Teodozijevi vojščaki, uživam, ko vas vidim, vas lepo pozdravljam in z vami praznujem. Ko gledam tele može, se spominjam, da naj bi Teodozijevi vojski pomagala burja in obrnila kopja nasprotnikov v pravo smer, oziroma nazaj. Tistega poletnega popoldneva, ko smo se v Ljubljani še pripravljali na proglasitev države, ste vi že pokazali, kdo ste. Ni bilo burje, bilo je vrhpoljsko srce, bilo je vipavsko srce, bilo je srce domoljubov, ki so rekli ne, predno je bila država proglašena, pa tudi potem, ko je bila. Jaz bi se vam rad iz vsega srca zahvalil za vaša dejanja, ko ste takrat več ali manj golorok branili dostojanstvo nove države, našo voljo po svobodi. Izražam vam priznanje za to in ta vaša dejanja so del trajnega spomina na tisto, kar se je za svobodno, samostojno in demokratično Slovenijo takrat zgodilo. Zaradi takih ljudi, kot ste vi, lahko danes praznujemo in še enkrat moje globoko hvaležnost in moje veliko in iskreno spoštovanje. Danes se razlaga skoraj da vse z enotnostjo. Tako zgleda, da je bila najprej enotnost, pa potem demos in tako naprej. Veste, nikoli se ljudje ne zgodijo kar takole, kar naenkrat. Se ni zgodilo tako, da bi se ob 10 zjutraj vsi Slovenci zbudili pa bi rekli, zdaj hočemo pa državo. Mi smo imeli zametek naše države v 7. stoletju. Potem pa so potekla, potem ko je zmanjkalo, ko je ugasnila svobodna Karantanija, so potekla stoletja, v katerih spomin na našo državnost, na ustoličevanje naših vojvod v slovenskem jeziku ni zamrlo. O tem nam poroča tudi Prešeren v eni od svojih pesmi. In lahko bi sanjali še dolgo in pisali izjave in tako naprej. Ampak zaradi vaše volje
zaradi ljudske volje Slovenk in Slovencev, ki je bila najprej izražena na prvih demokratičnih volitvah, na katerih je zmagal Demos z državotvornim programom, torej zaradi tega se je zgodilo, kar se je. Mi smo potrebovali tudi efektivno oblast. Zmaga ni bila dovolj, potrebna je bila tudi zakonodajna in izvršilna oblast, potrebna je bila vlada, ki je lahko sanje prelila v resničnost. In jaz trdim naslednje, če ne bi z vašo podporo takrat zmagal Demos in tukaj so bili rezultati izjemno močni, tudi na plebiscitu so bili rezultati pri vas izredni, torej če ne bi bilo tega, ne bi bilo plebiscita. Do plebiscita govorimo o projektu tistih, ki so zmagali na prvih volitvah. Po plebiscitu pa lahko govorimo, da je postala slovenska osamosvojitev res zadeva vseh Slovenk in Slovencev, bomo malce dali v oklepaj 10% teh, ki niso prišli. In to je postal potem nacionalni projekt. In malo pred tem, 6. decembra, se je zgodil sporazum vseh strank v takratni skupščini. Demos je hotel biti vključujoč, inkluziven in je povabil k sodelovanju opozicijske stranke in se z njimi zmenil, kako bomo šli na plebiscit. Ta zakon je bil sprejet brez glasu proti. Zato lahko danes govorimo, da smo nekatere stvari v kritičnih trenutkih storili skupaj. Zato jih lahko tudi skupaj praznujemo in tako je prav. Potem pa, ko je bilo znano, kdaj najkasneje bo država proglašena, kajti zakon 6. decembra je uzakonjal rok, da najkasneje 6 mesecev po plebiscitu mora biti proglašena samostojna slovenska država. Mi smo takrat kot vlada, ki je imela za seboj že močne obrambne priprave, ki je natisnila večino denarja in še kaj drugega, mi smo takrat vedeli, da je nastopil čas, ki bi mu danes rekli veliki finale. Trajal je torej 6 mesecev, ampak v tistem času jaz kot predsednik vlade, Igor Bavčar, Janez Janša in ostalih 24 ministrov te vlade nismo čutili take podpore, o kateri se danes govori. Zgodila se je mirovna deklaracija, ki je hotela Slovenijo brez orožja, kar se je itak zgodilo že 16. maja, ko nam je jugoslovanska armada z vedenjem tudi nekaterih pomembnih ljudi v Sloveniji, ne samo v teritorijalni obrambi, oduzela orožje in mi smo se napotili, orožje teritorijalne obrambe, mi smo se napotili na pot samostojnosti golih rok, tako kot vi takrat tisto popovdne, o katerem smo prej govorili. In ker smo razumeli, da je bilo tisto odzemanje orožja, tako rekoč vojna napoved, in smo se tisti, ki sem rečel zgorej, srečali s takimi ljudmi, kot je bil Tone Krkovič, sem ga vesel, da stoji danes in praznuje tukaj z nami, smo razumeli. Smo razumeli, da je treba začeti priprave na obrambo, za vsak slučaj. In Tone Krkoviču je bilo v dogovoru med dvema ministroma, eden stoji tukaj, eden smo slišali nekje na Štajerskem, torej zmenili smo se, kako bomo začeli te obrambne priprave in Tone Krkovič jih je začel. Jaz ne bi rad preveč dnevno političen, ampak moram reči, da to, kar se njemu dogaja, s to kriminalizacijo, oziroma s poskusom kriminalizacije njegovega patriotskega ravnanja takrat, je seveda absolutno skregano s tem, kar smo takrat počeli ali kar smo hoteli doseči. In kako prav smo imeli, se je pokazalo potem na dan, ki ste ga vi doživeli, ko ste vi doživeli prvi agresijo in se je tudi prvi uprli, smo doživeli torej po proglasitvi države. Danes jaz ne bi bil rad general po bitki, ampak rekel bi tole, jaz sem ponosen in vesel, da pripadam tisti generaciji Slovenk in Slovencev, ki je doživela ta nasmeh zgodovine, ki je izkoristila razrahljan svet po padcu Berlinskega zidu in
izkoristila to priliko za to, da smo dosegli največji narodno-politični cilj. Če ne bi bili obrambno pripravljeni takrat, če ne bi imeli fantov in mož, ki so bili pripravljeni dati vse za Slovenijo in na kateri so tudi dali življenja, mi danes tukaj ne bi praznovali jubilejnega oziroma srebrnega jubileja naše države. Mi smo doživeli. Mi smo s tem dejanjem dosegli največ, kar lahko nek narod doseže, samostojno državnost, in to je bilo potem podlaga za vse, kar se je zgodilo naprej. Ampak nismo šli samo v Združene narode, v Evropsko zvezo, v NATO, OECD, Svet Evrope in tako naprej. Mi smo v tistem času reformnih prizadevanj, ko smo začeli vladati z minus 8% padanja gospodarstva, roba je šla na jug, denarja nazaj ni bilo. Kljuka moje pisarne se topilo od drog direktorjev, ki so prosili za pomoč. Ne? Jaz sem rekel, smerite se čim prej na zahodne trge, spremite zahodne poslovne, ekološke in etične standarde in čim prej boste to storili, tem prej boste prišli iz zagate. In tako se je dejansko tudi dogajalo. Ko smo mi po 2 letih prezgodnega zaključka našega dela zapuščali vlado, smo imeli plus v blagajni, smo imeli samostojno državo, smo imeli mednarodno priznanje, smo imeli svoj denar in smo imeli pozitivno gospodarsko rast. Ta je trajala. Ta je trajala od leta 2 več kot 12 let in takrat ni noben govoril proti osamosvojitvi, proti demokraciji ali proti Evropi. In zaključil bom takole, spoštovane gospe in gospodje, to, kar je šlo potem na robe, ali še gre na robe, ne gre na robe zaradi osamosvojitve, ker svoboda ne škoduje, ne zaradi demokracije, ne zaradi Evrope. To, kar nam ni všeč, kar se je zgodilo zlasti v odnosu do državnega premoženja, našega skupnega premoženja, mislim še posebej na banke, ki so zginile, kjer so zginile milijarde, torej, zato so krivi tisti, ki so neodgovorno ravnali z našim premoženjem, ki so narobe razumeli politiko, kajti tisto, kar smo delali v Demosu, smo delali za vse skupaj. Vse, kar smo naredili, smo delali za vse skupaj in takrat nimate škandalov, ni provizij, ni zadev, o katerih se piše in govori danes. Torej, naši problemi so zaradi odklonov od duha in vrednot osamosvojitve. In pri nas bo spet drugače, ko bomo te vrednote spet uveljavili, zato je tudi nastala naša organizacija, tukaj smo 3 sopobudniki za to organizacijo, gospod Bavčar, gospod Krkovič in jaz, tukaj je naš predsednik, gospod Hojs. In mi si želimo, in mislim, da nismo sami v tej želji, da bi se čim prej zgodilo še tisto, kar se v Sloveniji še ni, in kot sem rekel, že za 20-letnico naše samostojnosti bom žal ponovo tudi tukaj, osamosvojili smo se, osvobajati se bomo pa še morali. Gospe in gospodje, jaz vam želim, da praznujemo s polnim srcem, ker tak dosežek, kot smo ga dosegli pred 25 leti, je zadeva praznične narave. In ko sem prejle v cerkvi poslušal vašega nekdanjega župnika, gospoda Berceta, kako je zapel, pa mislim, da je bliže 90-im kot 80-im, se rekel, tlele Slovencev ne vzmanjkali, če so do takih glasovi oglašali. Hvala lepa, gospod Brce, za vašo klenost in za vašo slovensko srce. In ko sem poslušal mlade pevce, pa malo starejše pevke in tako naprej, sem rekel, kaj čem danes lahko povedati, se so oni že vse povedali. Torej, lepa hvala, ker ste prišli, lepa hvala še enkrat za tisto, kar ste takrat dokazali in to je treba proslavljati, to je treba ceniti. In jaz pravim, tako končam, ne poznam boljšega navdiha, kot je navdih slovenske pomladi za tisto, kar se mora še zgoditi. Ampak eno omembo pa le še dovolite.
moram reči, da sem, mislim, šel čez okvire minut, ki so bile odrejene, ampak tukaj le zadej pod kostanjem stoji dr. Eugen Bavčar. Moj šolski prijatelj in kolega sva skupaj študirala zgodovino. On od nekega časa naprej ne vidi, vendar svojim srcem in svojo umetnostjo in svojo mislijo razsvetljuje prostor ne samo doma, ampak tudi po svetu. In jaz bi se mu rad zahvalil, ker smo tukaj blizu njegovega ožjega bregu kraja, kjer se je rodil. Zahvalil, dragi Eugen, za to, kar delaš v Franciji in po Evropi, ko spominjaš Slovenijo na Borisa Pahorja, na Lojzeta Rebulo, na naše boje, na naše dosežke. Mi smo v Evropi zelo dobro poznani, izrazito po njegovi zaslugi, imejo tudi razstavo v Evropskem parlamentu, kakršne še ni bilo. Hvala lepa, Eugen. Dni bo Eugen Bavčar v Ljubljani dobil prestižno nagrado častnega državljana Evrope. Za letos oziroma za lansko leto je ta čast pripadla njemu. Samo zahvalil dragemu kolegu iz študentskih klopi v Ljubljani, Lojzetu Perletu, ki ima to kvaliteto, moralno kvaliteto zvestobe v prijateljstvu. Tako bi morali biti vsi Slovenci. In me veseli, da sem danes slišal iz njegovih ust, sledil sem veliko proslavam, tisto ime, ki bi moralo biti za naš sveto, to se pravi ime zgodovine. Slovenci se moramo zavedati svoje zgodovine, moramo se zavedati upanja preteklih generacij, ki so soustvarjala, ki so sanjala o tej naši domovini in brez te zavesti ne gre. Tako bomo lahko postali bratje in seveda narod, ki ne bo med seboj sprt, ampak kjer se bo naša nacionalna alenčica, ta zimzelena lepotica, slovenska pomlad, ponavljala. Hvala lepa vam vsem. Po tem nenapovedanem govoru, ki sem ga pa zelo vesel, ker je bil zelo od srca, mi ostane samo še reč. Naj živi samostojna in demokratična Slovenija in naj živijo Vrhpolci in Vipavci in naj se ta srebrni jubilej praznuje s polnim srcem. Hvala lepa. Doma, iskaže strila.
Skladba, s katero se lahko poistovetijo vsi, ki so kdaj za več časa odšli iz tega čudovitega kraja in se znašli sami v velikem mestu. 26.6.1991, ko je ostala Slovenija že praznovala, so pri nas civilisti kot živi ščit stopili pred tanke jugoslovanske armade. Mnogi se niso niti zavedali, kaj se dogaja. Na Vipavskem pa so pogumni posamezniki brez pomišljanja stopili pred kolono teh ogromnih oklepnih vozil. Z njimi je bilo le nekaj policistov. Enote teritorialne slovenske obrambe so takrat delovale drugje. Domačini so se morali znajti sami. To je bil čas zmedenosti, komunikacija je bila omejena, komandna linija ni mogla delovati. Zato so ljudje storili nekaj, kar ne storijo niti v filmih. Ko je prišla nevarnost, se niso umaknili in zbežali, ampak so se izoprstavili. Privzel jih je pogum in pripravljenost pomagati sočloveku, sodržavljanu. Igor Bavčar je imel takrat funkcijo sekretarja za notranje zadeve Republike Slovenije. Bil je predstavnik policije in je bil z dejanskim stanjem na Vipavskem dobro seznanjen. Svoje spomine na tisti čas bo danes delil z vami vsemi. Gospod Bavčar, izvolite. Spoštovane vrhpolke, spoštovani vrhpolci, primorke in primorci, slovenke in slovenci, gospe in gospodje. Lepo vas pozdravljam in veselim se, da se danes ob tem izjemnem dogodku nahajam tukaj z vami. Tisti čas, ki je bil prelomen, seveda za vso Slovenijo, je bil poseben čas prav za vašo vas, za Primorsko, ki je dan prej doživela agresijo jugoslovanske armade. To je za nas predstavljalo seveda poseben izziv in poseben problem, kajti takrat, kot veste, se je država pripravljala na svečano razglasitev slovenske samostojnosti, neodvisnosti in državnosti. Formalno gledano, takrat ukaza vrhovnega poveljnika o uporabi orožja dejansko ni bilo. In tudi takrat kot predsednik oziroma vodja republiške koordinacije glavnega štaba slovenskih oboroženih sil nisem mogel uporabiti tistih sil, ki smo jih predtem skoraj leto dni postavljali znotraj projekta manevrske strukture narodne zaščite.
ukazal o uporabi orožja zato, da bi zaščitil slovensko imovino ljudi, vas takrat nisem mogel izdati. Zato se vam danes iskreno opravičujem. Hkrati pa vas prosim za razumevanje. Obenem pa vam čestitam za vaš pogum. Ta slovenski trg nebeškega miru, kjer je 2 leti pred tem s fotografija človeka, ki se je postavil pred tanke kitajske armade obšla svet, je takrat pomenil poseben navdih za vse nas. Verjemite mi, da je vaš pogum bil za jugoslovansko soldatesko nekaj bistveno hujšega, kot si lahko morda danes predstavljate. Takrat je jugoslovanska vojska videla, da slovenski ljudje ne bodo stisnili, bom rekel, repa med noge in da bodo branili tudi za ceno svojega življenja z golimi rokami, svojimi telesi, samostojnost in neodvisnost države, ki se je prav takrat rojevala. Najbrž bi takratni spopad odmeval tudi danes, če bi prišlo do uporabe strelnega orožja, kajti paradoksalno se nam zdi, da potem, ko je država imela za seboj in ko je vrhovno poveljstvo izdalo ukaz o uporabi orožja, da še danes po 25 letih poskušajo soditi ljudem, ki so častno opravili svojo dolžnost, kot se to dogaja v primeru Toneta Krkoviča, ki je danes tukaj z nami. Lahko si samo predstavljate, kaj vse bi se lahko takrat dogajalo, če bi se seveda upirali lahko tudi z orožjem oziroma se upirali z orožjem, čeprav takrat temu seveda ni bilo tako in tega ukaza nismo sprejeli. Lahko bi rekel, da je tisti čas za nas, ki smo pravzaprav zelo hitro po proslavi odhiteli na svoje bojne položaje, pomenil, da smo seveda temeljito premislili celotno situacijo. Ta taktično presenečenje, ki je za nas dejansko predstavljalo hiter pomik na enot na Primorsko, nam je dalo marsikaj misliti. Primorska je bila v naših očeh in v naših načrtih deležna posebne pozornosti. Zaradi zgodovinskih razlogov, zaradi razlogov, ker smo jo praktično zaradi vseh zgodovinskih okoliščin od Rapalske meje naprej vedno čutili kot tisti del slovenskega ozemlja, ki je bil najbolj izpostavljen. Ni slučajno, če pomislite, da ko je po porazu jugoslovanska armada začela načrtovati svoj umik, da je sosedna Italija prva ponudila tržaško pristanišče, da svoje enote umakne iz Slovenije prav čez tržaško ozemlje. Stvari so bile zelo pomenljive in niso bile enostavne, kot sami dobro veste, saj ste svojimi telesi in svojo voljo in golimi rokami branili takrat premike jugoslovanske armade. Stvari se hitro spreminjajo. 25 let ni prav dolgo obdobje v življenju ene države, pa danes na novo premišljamo vse, kar se je takrat dogajalo. Ni slučajno, da slovensko pravosodje pravzaprav ni v vsem tem času obsodilo nikogar, prav nikogar, ki je takrat, bom rekel, šel s silo in močjo proti slovenskim življenjem in slovenski imovini. Pač pa, bom rekel, zdaj se loteva sojenje ljudem, ki so svojo častno dolžnost opravili nad vse z veliko požrtovanostjo. O slovenskem pravosodju bi lahko še govorili, tudi sam imam marsikaj zapovedati, pa raje ne bom. Te spremembe, ki smo jim danes priča, govorijo o tem, da tisti, ki so nas pred 25 leti pošiljali v Filadelfijo, danes podpisujejo pridružitvene sporazume z Evropsko unijo. Stvari se spreminjajo, kajti tudi tisti, ki so nas prepričevali, da ne ostanemo v Jugoslaviji, češ da je predmoderno, če narodi pred 25 leti zahtevajo svojo samostojnost in neodvisnost, ko se pa celotna Evropa združuje, tisti danes zapuščajo Evropsko unijo. Mislim, da je potrebno ob taki priložnosti, kot je danes, povedati, da se s takimi spremembami
soočamo lahko bistveno bolje, če imamo svojo samostojno, neodvisno državo. Če smo kot moderen narod organizirani na način, kot so vsi moderni narodi v svoji državi. Zato smo pred 25 leti postavili temelje, da se z njimi lahko soočimo tudi s krizami, ki prihajajo. In verjemite mi, da bo naslednjih 25 let seveda polnih preizkušenj, ki se jih bomo lahko lotili z izkušnjami, ki smo si jih pridobili v tej zgodovini. Nam je uspelo. Uspelo nam je zato, ker smo imeli organizirano demosovo oblast, vlado, ki je vedela, kaj hoče, ki je imela plebiscitarno podporo ljudi in je imela voljo, ki je ni imela ne predvojna slovenska oblast, niti ne z revolucijo oktroirana oblast po drugi svetovni vojni. Prvič je uspelo naši generaciji. Tudi za voljo in zato, ker je Vrhpolje znalo braniti to svobodo in to samostojnost. Naj živi svobodno Vrhpolje, naj živi samostojna država Slovenija. Slišali Oj Triglav moj dom v izvedbi cerkvenega pevskega zbora Župnije Vrhpolje. Danes smo tu zato, da obojamo spomine na nastanek naše države, a tu smo tudi zato, ker nam ni vseeno. Slovenija je lepa in vsi smo lahko ponosni, da v njej živimo. Je država dobrih ljudi, prostranih planot, širokih rek in visokih gora. Kvartet Kresnice nam bo v ta namen zapel vsem dobro poznano Avsenikovo Slovenija, odkot lepote tvoje. Vem, da skladbo pozna vsako slovensko srce, zato spoštovani gospe in gospodje, če le lahko, pojte zraven. Naj se sliši slovenski glas, tako kot se je slišal pred 25 leti. Kvartet Kresnice na kitari spremlja Dinko Hrabrič.
Povsod, kjer mi si že pogled, lepota zasanjala, kje najviše lepši do svet, kje lepše je kot doma, se s hribov daljave zazre. Danes smo vsi tukaj zbrani in nas prebevajo občutki ponosa. Pot do osamosvojitve ni bila posuta s cvetjem, bila so nestrinjanja, prerekanja in zamere. Vendar je zelo pomembno, da se vsi zavedamo ene stvari. Takrat so Slovenci bili združeni, postali so eno. Pred 25 leti se je slovenski narod zaobljubil k enotnosti. Vsi so imeli le eno željo in ker je bila tako velika, se je uresničila. To so dan danes mnogi pozabili, zato je potrebno take slovesnosti negovati, saj nas spomnijo na tiste čase, ko je bil pogled na prihodnost tako jasen. Danes lahko rečemo, da smo ponosni na vse, kar se je toliko ljudi trudilo ustvariti. Državo, ki nam bo dala priložnost za uspeh, državo, kjer bo lepo živeti, državo, ki nam bo pomagala. Vrhpolje je s celotno Vipavsko dolino pri tem pustilo neizmeren pečat in pomembno je, da se tega vsi zavedamo. Tisti, ki so takrat to doživeli in tisti, ki lahko o tem le poslušamo in se učimo. Dogodka Ponosni na Vrhpolje 2016 pa danes ne bi bilo brez truda in organizacije. Zato bi se na tej točki rada še posebej zahvalila župniku Janezu Kržišniku, krajevni skupnosti Vrhpolje, vsem gasilskim društvom, še posebej pa Vrhpolskemu, vsem nastopajočim cerkvenemu pevskemu zboru, ki ga vodi Ana Kodelja, učencem osnovne šole Draga Bajca iz Vrhpolja in njihovim učiteljicam,
Tilnu za pomoč pri dvigovanju zastave, kvartetu Kresnice in seveda pihalnemu orkestru Vrhpolje, ki nas je glasbeno spremljal že pred prireditvijo in poskrbel za tisto pravo vzdušje, kulturno-izobraževalnemu društvu Teodozi, vrhpolskim vinarjem, društvu Eno, celotnemu združenju za vrednote slovenske osamosvojitve, še posebej pa njihovemu predsedniku Petru Lemotu, ki je na svoje ramena prevzel celotno organizacijo dogodka, ter zastavnemu oddelku VSO, ter polkovniku Srečku Lisjaku, pozdravljamo pa tudi vse tigrovce. S temi... Ja. S temi zahvalami smo prišli do konca današnje slovesnosti, vendar se druženje nadaljuje. Pihalni orkester Vrhpolje, ki ga vodi dirigent Matjaž Meden, bo sedaj zaigral še vsem dobro znano Slovenci. Fanti in punce bodo tako poskrbeli, kot vedno, da se boste zazibali v prijetni melodiji, potem pa ste vsi lepo povabljeni na igrišče, kjer je pripravljena pogostitev za vse, ki so danes tukaj, manjkalo ne bo niti glasbe. Tam bodo tudi stojnice, kjer boste lahko spoznali ponudbe Vipavske doline. Za konec, hvala tudi v mojem imenu vsem. Če vas je tukaj bataljon, je odzad. Hvala. Za vsem tem, bataljonom, ki je dostojno obeležil to obletenco dan prej ljudi, ki so tukaj pokazali svojo srčnost, stoji ena taka večja četa pridnih, ki jih ne vidimo. Razen teh, ki jih vidite, hvala tudi njim, hvala vsem in vabim vas, da sedaj nadaljujemo to veselje na igrišču pred domom gasilcev. In za konec pa tista, ne? Živjela Slovenija! Thank you.